res bilo pričakovanje. Zdaj, želja že bila lane, se pravi, smo v lanskem delu, da bi začeli z gradnjo in s tem, ampak zaradi vremena in vsega ostalega se je pač vse skupaj predstavilo na jesenski del, pa se pravi, zdaj v spomladanski del 2015. Z vstopom v prvo ligo se je tudi povečalo takoj število gledalcev, obiskovalcev in na stari tribuni je bil pravi problem. Ne? Bilo je več stojišč kot sedišč in zaradi tega smo se pač odločili za modifikacijo. Šli smo v izgradnjo novega, v bistvu prenovljenega športnega parka, tule v Zavrču. Zdaj zaenkrat je 1000 sedežev, se pravi 1000 obiskovalcev lahko komod sedi. Je tudi nekaj stojišč. Najbolj smo ponosni na to, da lahko vsem našim obiskovalcem, gledalcem, ljubiteljem nogometa ponudimo vsakemu svoj sedež, da lahko sedi, uživa v igri, da mu ne rabi stati nekje na dežju, ampak da je komod in da res uživa v tem, kar si želi. Rak rana vsakega novega objekta, da se kljub temu, da želimo, da je objekt super, da je čim boljši, se pa z samo uporabo se ugotovijo določene stvari, določene pomanjkljivosti, ki pa se potem seveda kasneje tudi odpravijo. Je ogromno novih prostorov, tako bom rekel, funkcionalnih prostorov. Se pravi, imamo dve garderobe za ekipe, ta velike. Pa imamo male garderobe za kadete, za cicibane in te stvari, sobe za delegata, za sodnike, medicinsko sobo, doping sobo, skratka vse, kar je potrebno za normalno delo kluba. Bistveno boljše delo, bistveno lažje delo, prej smo bili maksimalno utesnjeni v starem objektu, ki je tudi bil funkcionalen, vendar ni primerjavi za to. Zdaj, na novo je bila narejena drenaža, se pravi, smo poskrbeli za to, da nam voda ne stoji več na igrišču, da bo zelenica tako, kako mora biti. Skrbimo z vsem, kar je potrebno, da jo dvignemo. Bo pa verjetno trebalo še nekaj časa, da vegetacija naredi svojo in da bo ozelenila, kako mora. Tako, da bodo tudi zadovoljni tisti, ko niso dozegli.